Pozdravljeni! Zopet je prišel čas za običajen komentar novic in poglejmo si skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo v preteklih dneh. Pred nami je 47. del našega rednega srečanja in tudi tokrat bomo obdelali 4 različne teme, 4 različne sklope novic, ki se tako ali drugače dotikajo sveta Formule 1. V opisu bodo navedene vse bližnjice do tistih originalnih člankov, ki jih navajam v samem prispevku. A da ne bomo kot običajno predolgi, je najboljše, da začnemo s prvim delom. Iztočnico za prvi sklop sem dobil v članku, ki je bil objavljen na spletni strani RaceFans 23.11. In kot vidite iz samega naslova, se bomo zopet ukvarjali z veliko nagrado São Paula, z 48. krogom in seveda z neodločanjem samih komisarjev. Marsikdo izmed vas je dobesedno sit te tematike. Sam sem objavil 2 ločena prispevka o tem in menim, da smo o takih in drugačnih rešitvah povedali mnogo, če ne preveč. Ampak zakaj se vračam k tej temi? Zakaj menim, da je tako pomembna, da jo zopet uvrščam na red? Namreč v citiranem članku lahko preberemo mnenja voznikov. Konec koncev, koga pa zanima moje osebno mnenje, ki je enakovredno mnenju vsakega navdušenca Formule 1. Ampak vozniki, ki so bili tam v prvi osebi, nam lahko na določeno problematiko dajo čisto drugačen pogled. Ni toliko važno, ukolikor preberemo članek, ali bi moral biti Max Verstappen kaznovan ali ne. Bistvo je v tem, da mnogi vozniki niso prepričani, kako se lahko v prihodnosti obnašajo. Namreč do velike nagrade São Paula so veljali neki standardi, po tej dirki pa nismo prepričani, ali so stopili v veljavo drugačni standardi. Vozniki kličejo po črno-belih pravilih. In tu ne govorimo naprimer samo o Valtteriju Bottasu, ki je hočeš nočeš deloma pristranski. Ampak tudi Fernando Alonso se strinja s tem. In Fernando Alonso zagotovo ni podpornik ali prijatelj Lewisa Hamiltona. Spomnimo se sezone 2007. Imamo Carlosa Sainza mlajšega, Landa Norrisa, Yukija Tsunodo, Daniela Ricciarda in tudi Sergija Pereza. Torej, manever, ki ga je izvedel Max Verstappen, kliče po neki presodbi. Sedaj, ali je bil manever pravilen ali ne, sploh ni važno. Vozniki rabijo smernice, da bodo vedeli v prihodnosti, če se znajdejo v podobni situaciji, kako je dovoljeno obnašanje in kakšno obnašanje bo sankcionirano. Tudi o tem sem govoril že v prejšnjih prispevkih, a šlo je za moj oseben pogled. Tokrat vozniki potrjujejo tisto, kar sem se v dna duše najbolj bal. Pojdimo naprej. Tudi v drugem sklopu se bomo vrnili k temi, ki je bila v preteklih mesecih dobesedno prežvečena. Namreč mnogi izmed nas, če ne že vsi, se z grenkobo spominjamo tiste izvedbe velike nagrade Belgije, kjer dirke dobesedno nismo videli. A na progi v Spa-Francorcharju potekajo obnove. Navajam članek, ki sem ga zasledil na spletni strani italijanske revije Autosprint 23.11.
In tu v začetku lahko zasledimo, kako se obnavljajo tribune. Tako v delu La Source kot seveda Rédillon. In to pomeni, da s premikom tribun bodo tudi pridobili kar nekaj potrebnega prostora. Kajti kombinacija Aurouge-Rédillon je bila pod kritiko, ampak dobesedno prostora tam za kakšno drugačno izvedbo ni bilo do sedaj. In tudi sedaj že lahko vidimo kar nekaj predlogov, kako bi znani ovinek Rédillon lahko spremenili v prihodnosti. Treba je poudariti, da prav kombinacija Aurouge-Rédillon je verjetno najbolj znana kombinacija v celotnem cirkusu Formule 1. Gre za neke vrste institucijo, spomenik. A s to spremembo, ko bi bil Rédillon bistveno bolj oster ovinek, bi tudi predhoden Aurouge spet dobil na veljavi, kar bi bilo po svoje zanimivo. In ja, prav ste slišali, kombinacija sestavljena z dveh ovinkov. Tisti spodnji, skoraj da samo sprememba smeri, je Aurouge, tisti zgornji je pa Rédillon, čeprav mnogi to napačno poimenujejo. A ni važno. Formula 1 se spreminja iz sezone v sezono, bolidi so zmeraj hitrejši, zato se morajo tudi proge prilagajati temu napredku. A vidimo lahko na primeru Spaja, ukolikor bo ta uspešen, da se lahko tudi s spremembami ohranja tisto zgodovinsko bistvo, tisto zapuščino, ki dela, hočeš nočeš, Formulo 1 tudi tako zanimivo. V tretjem sklopu se zopet vračamo na zadnji dve dirki, veliko nagrado São Paula ter veliko nagrado Katarja. A tokrat na čisto drugačnem nivoju. Namreč na uradni spletni strani Formule 1 smo lahko 23.11. zasledili članek, kjer so avtorji obdelovali tehnično težavo, ki jo je imel Red Bull na tistem zgornjem pomožnem profilu zadnjega stabilizatorja. Kolikor ste opazili, ko je bil sistem DRS odprt, je zgornji profil nevarno nihal, pla-polav. Profil se je odpiral in zapiral, kar je seveda vse prej kot zaželeno in tudi vse prej kot varno. Kaj se je v resnici zgodilo? Kolikor koga izmed vas zanima posnetek tistega dogajanja, ga vljudno naprošam, da v samih virih pritisne na bližnjico, usmerjen bo na originalni članek, kjer je tudi dosegljiv posnetek. Zaradi avtorskih pravic vam sam ne smem pokazati tistega dogajanja, kajti drugače bi imel težave. Vrnimo se k nam. Sistem DRS je mehansko gnan. Moč za dvig zgornjega profila izhaja iz hidravličnega dela in zato se tudi zgodi, da kolikor ima sistem za odpiranje kako napako, se zgornji profil avtomatsko zapre. In tu avtorji razlagajo, da na veliki nagradi São Paula in veliki nagradi Katarja je bila proga v takem stanju, da je predvsem zadnji del bolida pretreslo kar nekaj tistih grbin na samem asfaltu. In zaradi tega nenehnega tresenja, ki izhaja iz hitre vožnje po grbinah, naj bi se tudi določeni elementi v tem mehanskem sistemu razrahljali. In ker tesnost določenih elementov ni bila več tista primerna, je prišlo ob ponovnem tresenju na primer štartno-ciljni ravnini do tako nevarnega odpiranja in zapiranja. Zakaj avtorji to trdijo? Vsi smo videli fotografije
ki so izhajale iz boksov Red Bulla. Videli smo mehanike, kako skušajo s podložkami nekako rešiti to težavo. Torej, določen element ni bil več trdno pritrjen na svojem mestu, ampak v raznih spojih je prišlo do prevelikih toleranc, da bi bile lahko te toge. In zaradi tega je bilo treba hitro ukrepati. Videli smo, da v sami dirki, tako za veliko nagrado São Paula, kot tudi na veliki nagradi Katarja, teh pojavov nismo opazili. A pojavlja se vprašanje, so pri Red Bullu zaradi tega tudi spremenili nastavitve, tako aerodinamične, kot tudi mehanske na zadnjem petju, da so dobili neke vrste kompromis, ki je to nevarno nihanje nekako izničilo. Vprašanje, na katerega nimamo odgovora, ampak zopet dokaz, kako so pri Formuli 1 zmeraj na meji in kako lahko vsaka malenkost šteje. Če se pretirava v eno skrajnost, se lahko poruši tisto ravnovesje, pomeni lahko težavo čisto na drugem koncu. Za konec pa še novica iz sosednje Italije. Povzemam jo po članku, ki sem ga zasledil na spletni strani Dagospia 24.11. V tem članku lahko preberemo, da se je na meji med Italijo in Švico zgodil zanimiv incident. Namreč pri pregledu tovora so ugotovili, da je nekdo ponaredil Ferrarija 312T. In mnogi so začudeno pogledali. Italijanske oblasti so bolid zasegle, kajti izdelovalec ni imel pravice uporabljati ne imena in ne simbolov skuderije Ferrari. A videli smo lahko na posnetkih, ki so originalni te kopije, da gre za znani bolid, ki ga je uporabljal Niki Lauda leta 1975. A k tej repliki se bomo vrnili, kajti zanimivo je sploh, kako so vrli carinski delavci sploh opazili, da nekaj ni v najlepšem redu. Gradbeno podjetje je prijavilo tovor, ki je bil odpisan kot šovkar iz steklenih vlaken. In šovkar ni nič drugega kot maketa, kateri imamo mnogi izmed nas, samo namesto, da je v merilu, kot je v tem primeru 1:43, je v lepem merilu 1:1. Vkolikor pogledamo sodobne makete, bomo videli, da nekje tam na dnu je zapisano, da so napravljene po licenci določene ekipe, v tem primeru skuderije Ferrari, zato tudi lahko uporabljajo ime, simbole ter obliko. V tem primeru temu ni bilo tako. In mnogi izmed vas boste rekli, pa kaj? Na Daljnem vzhodu se to dogaja vsak dan. Zanimivo je nekaj drugega. Prvič, je šlo samo za šovkar ali za pravo repliko, za posnetek, za praktično maketo, ki je sposobna voziti po progi? Ne vem. Govora je bilo v samem članku, da celo števci, ki so bili na armaturni plošči, so imeli simbole skuderije Ferrari. Torej gre za izjemno podrobno izdelano maketo. A zakaj ga z Italije izvoziti v Švico? To meni osebno ni dalo miru. Namreč v lasti imam monografijo o celotni družini Ferrarija 312. In v tej knjigi, katero recenzijo boste videli verjetno po zaključeni sezoni,
je tudi poglavje, kjer lahko preberemo marsikaj o zgodovini posameznih šasij. Kot vidite, posvečeno jim je poglavje, kjer so navedene vse šasije, kdo je lastnik v današnjem času oziroma v času tiska te knjige in seveda kateremu specifičnemu modelu odgovarja specifična šasija. In pogledal sem v tem spisku, katere šasije so se v času tiska knjige nahajale v sami Švici. In zanimivo je bilo, da znani zbiralec Jacques Seton je imel v lasti kar dve šasiji, 312T skozi 022 in 312T skozi 023. Obe šasiji sta bili številko 12, torej tisto, ki jo je imel Niki Lauda leta 1975. In obe šasiji sta v zadnjih 5 letih odšli v Združene države Amerike. Namreč, zakaj bi nekdo naročil repliko nekega bolida, ki pa jo je nemogoče kazati v javnosti, kajti nimaš avtorskih pravic? Samo nekdo, ki ima, po mojem mnenju, prazno mesto v svoji zbirki in si želi zopet gledati to mojstrovino. Sicer gre za moje osebne špekulacije. A tu bi rad dodal nekaj. Jacques Seton je znan zbiralec. Denar je dobil, ko je bil eden izmed vodilnih pri podjetju Pioneer. A vseeno, replika, ki so jo zasegli italijanski cariniki, še zdaleč ni podobna tistemu, kar je v resnici Ferrari 312T. Naprimer na zgornjem vstopniku, kjer je tista značilna bela barva, manjka številka 12. In tudi na prednjem delu številka 12 ni pravih dimenzij in niti niso izbrali pravega tipa pisave za samo obliko številk. Seveda gre za izjemno slabe fotografije, kjer bi se lahko v živo razbralo še marsikatero drugo napako. A zanimivo je, kako lahko nekdo pride v težave s samo oblastjo, ker želi poustvariti nekaj, kar je tako zgodovinsko pomembnega. In ne glede na to, ali gre samo za strast, ali je v ozadju tudi kaj, kar konec koncev tudi ne bi bilo legalno. Za enkrat, za naš hiter pregled in komentar novic je to vse. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.